je Milan Dekleva in moram takoj povedati, da vas imam zelo rad, otroke, ker ste lepši in svetlejši del našega sveta. Še sreča, da sem se lahko tudi jaz veliko igral, tako z besedami, kot z otroki. In to poklicno in doma. Če vam skušam popisati svoje otroštvo, bilo je res lepo. Živeli smo v enem precej preprostem svetu, če govorim o tem, kako je danes svet pametnih telefonov, računalnikov postal zapleten. Mi pa smo živeli na robu mesta, igrali smo se na dvoriščih, vrtovih in cestah, ki takrat še niso bile nevarne. In zahajali veliko na športna igrišča in na kopališča. Jaz sem se kasneje tudi zares ukvarjal športom in sem imel s tem veliko veselje. Najprej sem igral vaterpolo, kajti kopališče Kolezija je bilo blizu našega doma, kasneje pa sem igral ragbi. Ragbi, ki je bil takrat v Sloveniji nekaj povsem novega, mene pa je res zasvojil. Kasneje sem imel še naprej opravka z otroki, hvala Bogu, učil sem jih glasbe v pionirskem domu takrat. Kasneje, ko sem postal novinar, sem urejal dnevnik mladih na časopisni hiši Dnevnik. In še kasneje sem vodil otroške in mladinske programe na TVS, to se pravi na televiziji Slovenija, naši javni televiziji, kjer smo pripravljali vrsto novih oddaj in povsod okrog mene so bili otroci, ki so znali sanjariti, tako kot sem jaz sanjaril pred daljnimi leti v svoji prvi pesniški zbirki za otroke z naslovom Pesmi za lačne sanjavce. Zdaj bom prebral dve kratki pesmi iz te zbirke. Sanje imajo kape z rdečimi cofi, da jih ne zebe, ko obiščajo eskime in hladne brloge polarnih lisic. Če se nam sanje dotaknejo lic, postanemo mehki in voljni kot krofi in še neznana prikazen daljav nas kot prijatelj z roko prime. In kadar je sanjam še vedno hladno, potihoma, mimo naših src, v posteljo gredo. In kar mora biti pri pesmih in pri besednih igrah vedno nekaj smeha, preberem še tole pesem o zmajih. Nekoč so zmaji živeli v staji in grizli gumaste ključe zaradi zob. Njihove mame, seveda zmeraj same, so se ob gorečem rjovenju otrok stresale od omame. Potem so jih solznimi očmi učile lumpari. Kako se gospenki sprehajajo vnuke, brez obotavljanj pa hrusta klobuke. Kako se redarjem v prometni konici ukrade križišče in skrije še detektiva, če ga išče. Kako se učitelje, ki ne marajo šole, postavi med vratnice, da jim učenci zares po pravici zabijajo gole. To je bilo takrat, ko so zmaji živeli v staji in so dobili na mesto ropotulje od silnega znanja možganske žulje. No, da takoj povem, jaz sem imel šolo kar rad. In tudi kasneje, najprej sem študiral elektrotehniko, znanost me še vedno zelo zanima, kasneje pa sem le presedlal na tisto, kar me je res zanimalo in s čimer sem bil obdan z literaturo.
Končal sem študij na filozofski fakulteti v Ljubljani, ampak pri tem nisem dobil možganskih žuljev. Kot sem že rekel, po delu na nacionalni televiziji sem se upokojil, še prej pa, ko sem imel svoje otroke, sem se rad z njimi igral in pisal, tako da sem živel nekako trojno življenje hkrati, zabaval in rad sem se igral pa tudi z vnuki. In ko smo dobili prvo vnučko, sem si zaželil zapomniti nekatere besede, ki jih je prva izrekla. In tako je nastala pesmarica prvih besed. Prebral bom to uvodno pesem, ki govori o tem, kako lepo je gledati otroka, ki se mu svet približuje prek jezika, ki vstopa v jezik in s tem vstopa tudi v svet. Prve besede. Prve besede so jutranja zarja, mamin poljub, ki svetove podarja. Prve besede so glasba vsemirja, malega srčeca, ki se razširja. Prve besede so znamenja zmede, skrivne stopinje, ki sneg jih zamede, tiho skakljajo po vrtu in hiši, beden uho jih razume in sliši. Včasih so smešne in razigrane, drugič so lačne, so zave, zaspane. Moramo jih kako rože gojiti, vsak dan jim roso ljubezni doliti. Prve besede so novorečenke, nikdar pozabljene novorojenke. No, kot veste, sem se moral jaz tudi spoprijeti z računalniki, čeprav me ta svet ekranov ni, ne vem kako navdušil. In tako je nastala tudi ena zanimiva zbirka, Alica v računalniku, kjer sem pisal pesmi na vam tudi najbolj zelo dobro znana romana Lewisa Carrolla, Alica v čudežni deželi in Alica v ogledalu. In prva pesem, ki govori o tem, kako Alica vstopa v čudežno deželo, je smešna zajčja marmelada. Ko Alica je v temi knjigo brala, telovnik si je s trupom popacala. Prekuham ga, spasiram in popečem, potem iz njega naredim kolače in kot poklonček, če tako naj rečem, zatlačim antipatičarjem v hlače. Tedaj zagleda mimo teči zajca, ki v roki stiskal je na mesto ključa, marjetice in netopirja jajca. Deklič kot teleskop raztegne vrat in krikne, vaša rožno oka gnada, ne veste še, kako mi prija zajčja marmelada. Ogorčeno odvrne kratkorepec, mala spaka, ob tele uri ni nikjer bedaka, ki rože bi sedil na dnu vodnjaka. Ne povem še to, da sem pisal veliko lutkovnih iger, igr za gledališče, musicalov. Naprimer, mogoče se spominja, kdo še zdaj bil pred kratkim večkrat predvajan Zmaj v Postojnski jami, še prej pa so bili zelo obiskani in zanimivi musicali narejeni po teh dveh knjigah pripovedi, Totalka, Odštekan dan in Bučka na Broadwayu. Poleg petih pesniških zberk, med katerimi so tudi uganke in pesmi narejene po slovenskih pregovorih, sem napisal res veliko zgodb. Zadnje v tej seriji so Strahožer, pa Knjigožer, in Palačinko že, kjer nastopa junakinja Lili. Veliko pa sem za otroke tudi prevajal. Najbrž vsi med vami poznate Zvrjasca.
nekateri pa tudi mogoče roda dala, odvratne rime. Skratka, prevajal sem res za cel nahrbtni klik sem prevedel, lahko rečem. Tukaj med njimi sem jih nekaj prinesel. Bi se gnetli na te metli ali pa Mačke Tomasa Stearnsa Eliota, zelo lepa knjiga, priporočam. In čeprav sem zdaj star, še vedno rad prestopam iz stvarnosti, iz realnega sveta v domišljijski svet. In tako vam bom zdaj le za konec prebral še na pesem, ki še ni bila objavljena, je bila napisana pred nekaj dnevi. Pripravljam zbirko, ki bo imela naslov Pesmi na recept. Zdaj vam bom prebral, kako naredimo kvašene hrustljave smešnice. V 1 kilogram ali 4 minute smeha nalijte 5 decilitrov zarje in rahlo posolite. Sprismuknjeno, najbolje gusarsko domislico. Začinite s ploho zabeljenih vzklikov nabranih z dna kipečega srca, pri tem pazite, da ne kašljate, kovcate, pukate ali rigate. Testo dolgo gnetite med prsti neizpolnjenih želja, na tanko zvaljajte, brez tanka, lahko pa zvaljanjem po sveže zapadlem snegu. In razrežite na očiščevalne vice, nebeške šale in peklenske dovtipe s strastnimi feferoni. Pustite jih vzhajati ves ljubi dan. Potem jih potisnite v pečico in ognjevito cepetajte, dokler nasmeški ne postanejo hrustljavi. Počakajte, da jim popki popukajo od krohota, potem pa se napokajte in počite v prostrano posteljo vaših sanj. Lepe sanje želim.